Zato je za svoje funkcioniranje obsojen na tuja posojila in če teh ni več, na nujni propad. Dr. Ljubo Sirc je bil žrtev totalitarnega komunističnega režima, ki je prav v prvih majskih dneh pred 65 leti v vsej svoji grozljivi totalnosti napovedal novo vojno človeški naravi. Ljudje so predstavljali zgolj abstraktne številke, režim pa je izvajal sistemske in sistematične, tudi najhujše oblike kršenja človekovih pravic in svoboščin, med katere sodijo množični in posamični izvensodni poboji, koncentracijska in delovna taborišča, množični politični in montirani procesi, izgoni prebivalstva iz kraja bivanja, preganjanja verskih skupnosti in še in še. Te kršitve človekovih pravic so ogrožale slovenskega človeka. Po 20 letih, ki so minila od prvih svobodnih volitev po drugi svetovni vojni, pa se Slovenci še vedno soočamo s pojavi, ki sodijo v ropotarnico zgodovine. Titova cesta in odlikovanje šefu tajne politične policije sta le dva izmed njih. Preprosto in neizpodbitno dejstvo je, da so totalitarni in avtoritarni režimi zgrajeni na nespoštovanju človeka kot posameznika. Človek sam po sebi ni vrednota, je le material, majhen delček veličastne celote, zgolj aktivist, ki služi realizaciji ideološke vizije. Evropa je v 20. stoletju občutila krutost različnih totalitarnih in avtoritarnih režimov, ki so izvajali genocid, vojne zločine in zločine zoper človeštvo, ter zarezali globoke rane v posameznike, družine in širšo družbeno skupnost. To je potrebno prepoznati, poskušati razumeti in ozdraviti, če v resnici želimo ustvariti uspešno evropsko prihodnost na podlagi vrednot, ki nas morajo družiti. Evropski proces soočanja s svojo preteklostjo je predpogoj zavračanja totalitarnih ideologij in sprejemanja odgovornosti za prihodnost tako na zahodu kot na vzhodu. Kljub vsem deklaracijam in naporom pa ostaja grenak priokus ob spoznanju, da Zahodna Evropa slabo razume in pozna trpljenje večine ljudi Srednje in Vzhodne Evrope v času komunizma. V premajhni meri pa se zaveda tudi dejstva, kako veliko nevarnost za evropsko demokracijo lahko predstavljajo od totalitarizma poškodovane mentalitete. Tudi evropske institucije so premalo angažirane v procesu poprave krivic. Kot primer lahko navedem neuspel poskus našega slavljenca, ki je kot nekdaj Cankarjev hlapec Jernej iskal svojo pravico celo v Štrasburu, na Evropskem sodišču, a so se neobčutljivi evropski birokrati opredelili za nepristojne. Dragi Ljubo, ste živa legenda polpreteklih časov, ki naj se ne bi nikoli več ponovili. Ste lahko zgled za mlade in manj mlade, s kakšno držo se je treba prebijati skozi življenje, s srčnostjo, pogumom in Slovenci smo ponosni, da vas imamo. Besedo gospodu Sircu, bi pa povabil gospoda Bernarda Gršiča, ekonomista, da spregovori o ekonomskih razmišljanjih Ljuba Sirca, o njegovih tezah in podobno. Hvala za besedo. Meni je pripadla čast, da sem pripravil spremno besedo k izbranim delom dr. Ljuba Sirca. Ako ravno naj vključuje več kot 60 leti, moram reči, da me je vedno fascinirala njegova intelektualna svežina, tako da lahko rečem, da tudi moji generaciji pri
Ljubo Sirc predstavlja ne zgolj zgled neke nepomirljive etične drže, ki se ni pustila zastrahovati avtoritarno, totalitarnemu, komunističnemu režimu, ampak je tisto, kar mene navdušuje pri Ljubovem Opusu, njegova, kot rečeno, intelektualna svežina in v nekem smislu pravovernost v pozitivnem smislu, namreč je avtor, ki mu na slovenskem ni para. V kakšnem smislu? Namreč je po mojem poznavanju intelektualne zgodovine slovenstva prvi, ki uspe jasno zarisati gabarite klasično liberalne misli. Namreč na slovenskem smo ne samo v preteklih dveh desetletjih, ampak lahko rečem, da pravzaprav te zablode liberalne na slovenskem trajajo že več kot stoletje, imeli to nesrečo, da so bile v obtoku ideje, ki bi jim Friedrich August von Hayek prizanesljivo pridal pridevnik lažni liberalizem, medtem ko je v naše kraje Ljubo Sirc bil prvi, ki je zanesel obrise pravega klasičnega liberalizma, ki seveda izhaja iz tradicije angloškotskega razsvetljenstva, ki se potem v 19. stoletju plemeniti z uvidi Tocqueville Actonove tradicije in nekako v 20. stoletju usplanti v delih frajburške, avstrijske in pa prve čikaške šole. To so vse tiste ekonomske šole, ki so nekako zaznamovale intelektualno formacijo Ljuba Sirca. Tako da je ta intelektualni oris Ljuba Sirca se sestoji iz dveh njegovih prispevkov. En je njegov prispevek k artikulaciji liberalne misli na slovenskem in temu se nameravam še v nadaljevanju vrniti. In pa drugi prevladujoč v knjigi Brezpotja socializma in pravzaprav tisti prispevek, ki je profesor Sirca umestil tudi na akademski zemljevid na Zahodu, je pa njegova kritika socializma. In če dovolite, bi se morda njegovi kritiki socializma posvetil za nekaj minut, v čem je pravzaprav izvirnost Sirčevega prispevka. Zdaj, po eni strani je res, da Sirc nadaljuje neko tradicijo razprave o socialistični kalkulaciji. Gre za precej akademsko razpravo, ki se je nekako začela v prvih desetletjih 20. stoletja. Šlo je za vprašanje, ali je socializem v ekonomskem smislu sploh racionalen sistem, drugače rečeno, ali socializem lahko deluje. Že v 20. letih se pojavijo prvi oponenti, zlasti sta tu pomembna Ludwig von Mises in Friedrich August von Hayek, kasnejši znanec in prijatelj profesor Sirca, ki jasno na teoretski ravni pojasnijo, da socializem preprosto ni mogoč. Gre namreč za sistem, ki z zavračanjem zasebne lastnine onemogoča racionalno kalkulacijo. Namreč, vkolikor podjetnik želi izračunati razumno ceno, potrebuje določene informacijske vložke. Eden temeljnih je pa vprašanje cene kapitala in seveda, vkolikor nimate zasebne lastnine, potem tudi trga proizvodnih dejavnikov, zlasti trga kapitala ni. Če ni trga kapitala, ni cene kapitala, če pa ni cene kapitala, potem tudi racionalna kalkulacija ni mogoča. Žali Bog, te razumni argumenti Misesa in Hayeka v akademskih krogih niso naleteli na odobravanje, namreč stanje duha v akademskih krogih je bilo izrazito naklonjeno socialističnim idejam,